Lastnik visokega kolesa iz 70-ih let 19. stoletja je bil Roman Pahner. Rodil se je leta 1838 v družini trgovcev. Njegov oče, Roman Pahner starejši, je leta 1852 odprl tovarno kovnega nadomestka v Bistrici pri Rušah in je veljal za uspešnega trgovca. Podjetje je najverjetneje v 70-ih letih 19. stoletja prevzel njegov sin, Roman mlajši, ki je trgovsko izobrazbo dokončal na Dunaju. Hitro se je uveljavil kot spoštovan poslovnež in meščan Maribora, ki mu je posvečal tudi ves svoj prosti čas. Njegove odlike so se odražale v častnih članstvih, ki mu jih podeljujejo posamezna društva. Z veliko vnemo je opravljal funkcijo gledališkega intendanta. Pod njegovim predsedstvom je bilo društvo pravo središče starih Mariborčanov, brez narodnostnih razlik. Vse do leta 1919 je bil član upravnega odbora mestne hranilnice, moškega pevskega zbora, član olepševalnega, strelskega in planinskega društva ter član Marburger bicikl kluba, ki je nastal leta 1883, ko so Maribor obiskali člani Grazer bicikl kluba. Prva kolesa so v prvi polovici 19. stoletja imenovali velociped. Gre seveda za latinsko izpeljanko ter bi pomenilo hitro nog. V Angliji so prva imena za kolo Dandy Horse, tako imenovani gizdalinski konj, tudi Pedestrian Curricle, kočija za pešce. Kolesar pa se je v nemško govorečem prostoru imenoval velocipedreiter ali velocipedist. Izraz Fahrrad se veljavi do leta 1889, leta 1890 že izide knjiga Wilhelma Wolfa z naslovom Fahrrad und Radfahrer, torej kolo in kolesar. Voziti in posedovati kolo je bil statusni simbol meščana. Kolo je v drugi polovici 19. stoletja ob železnici, lokomotivi, predstavljalo enega največjih tehničnih izboljšav svoje dobe, ki je z avtomobilom v začetku 20. stoletja popolnoma spremenil urbanistično zasnovo razvoja mest. Maribor je do prve svetovne vojne imel kar 5 kolesarskih društev, ki so skrbeli za urejanje cest, postavljanje prometnih znakov, označevanje strmih predelov, klancev, posebnih počivališč, kjer si je kolesar lahko popravil svoje kolo, izdajali pa so tudi kolesarske vodnike. Pisec Osmrtnice je v časopisu Marburger Zeitung o lastniku kolesa Romanu Pahnerju zapisal. Veljal je za genija svojega časa. Imel je izjemne zasluge pri delovanju mesta kot pri razvoju svojega trgovskega imperija. Zmeraj je bil dober prijatelj. Stari Maribor je z njim izgubil enega najboljših svoje vrste.